Občina lahko dela na preventivi. Tukaj imamo en dober program, ki ga peljemo skupaj s kotlovnico. Žal je pa to premal. Se Kamnik, v Kamnik pridejo vplivi tudi od zunaj, nismo izolirani, nismo sem kar zaprti tukaj noter. Tako bom rekel, kot je rekel prejšnji komandir, problem drog je, če se okvarjaš, če hočeš videti, je velik, če pa tega ne želiš, pa tega ni. Ampak jaz mislim, da je, to je dejstvo, tukaj more svoje narediti policija. Mogoče je problem tudi v tem, da nimamo več 24-urnega dežurstva, ki je nekoč v Kamniku bilo in je bilo potem tudi več patrulj prisotnih na terenu in so bile te stvari mogoče malo bolj obvladljive.